Sem Darja Turk, sem mestna svetnica, sem poslovna ženska, sem podžupanja, predvsem pa najraje v vlogi mame. V Celju smo ponosni na bogato športno tradicijo. Pohvalimo se lahko z moderno športno infrastrukturo. Prav tako pa imamo vrhunske športnike, posameznike in pa športne klube. Tudi sama sem aktivna v nogometnem klubu Celja in lahko rečem, da je njihova srčna navijačica. Za poslansko kandidaturo sem se odločila zato, ker še predobro vem, s kakšnimi težavami se soočajo ljudje in pa lokalne skupnosti. Zato obljubim, da bom naredila vse, kar bo v moji moči, da bom lahko vsem ljudem zagotovila lepše, prijaznejše, predvsem pa kvalitetnejše življenje. Mi smo prava izbira. Varno, lokalno in gospodarno.